Recimo na vprašanje, enem prvih vprašanj novinarjev ob izvolitvi je bil, kaj sem, sem leva, sem desen. Sem rekel, da sem gospodarstvenik, ne, da ne razumem tega vprašanja, kaj to pomeni. Potem me je pa vprašal, kaj mislim o splavu. Tako, ok, da... zanimivo. Zanimiv prehod. No, tako da je tudi mene presenetilo, ne, če na ta način potem ločimo leve od desnih, ne, ampak... objavim, kar koli naredim, so fakti, a ne. Sam zdaj ne rečem, zdaj, ampak pa če eden je bil pa malo tak, nekak je, je pa želel vet, a ne, iz kje sem vir pobral, a ne, na to se na vsake tok časa zgodi to in pa pa objavim, a ne. Pa rečem, ne vem, v tem primeru bil KPK, pa nek link, a ne, zato, da se ljudje lahko prepričajo. Namenoma pa nočem naprej nekaj objavljati, če pa koga zanima, a ne, objavljati pa, da ne drži, to je najslabija, ne, da bi se nekaj spomnil. Ne. Ampak, zaenkrat, to je zelo odvisen, kaj delam. Včasih je na X-u, imam, je kar... Kar veliko objavljati, ne. Kar veliko. Tako da... Zanj sem videla se, Niko Kovač se bi zdaj... Dajmo si naliti čistega vina, pa sem hodila sem še prav preveriti, pa sem pa mi zmanjkal časa, v čem se je že šlo, kaj ste napisali to. V bistvu šlo se je zato, da nas je, bom rekel, na svoj način opozorila državne svetnike in svetnice, državni svet, ne, da ne, ne delamo prav. Ne. Se pravi, da smo sprejeli ravno to veto oziroma ustavno presojo za zakon o delovnih razmerih. In potem je napisala, ne, da je grd kapitalizem zdaj hoče uničiti boge ljudi. A ne, ampak to sploh ne drži. To, to je čist deplasirano. Ne. Pa sem, pač pa sem pa napisal, pa tudi dodal vse ustavno presojo v celoti od spodaj, je tudi objavljen. Vsak, ki želi, dobi vse, vse lahko se prepriča. Malo voda pa more biti taga. Ne more se pa lih tam vsak spomniti, pa nas, ne vem, hočem reči, da nisem hotel biti prav prijazen na začetku, da sem hotel malo sprovocirati, a ne. Ker če ona, nočem se pa spustiti ravno na njen nivo. No. Ker ona je komentirala delo državnega sveta kot nekaj zavržnega, ne, da smo nekaj narobe naredili v slabo ljudi, v slabo zaposlenih, a ne, kar pa sploh ne drži. Ne. In točno ona je bila tista, oziroma 8. marec je bil tisti, ki je absolutno se to bo lahko v nadaljevanju še povedala, ko je pol leta pogajan med partnerji, a ne, smo prišli do ene točke, ki sicer ni prinesel nekaj kakšnega napredka, pa vendarle, minimalno se je zakon spreminjal, minimalno se je spreminjal, ampak 8. marec je na četrtek, potem zadnji možen dan, na četrtek vložil, se pravi, neke predloge iz ulice, s tem rečem, kjer mu je vlada sledila in ne sem to, še naslednji dan, takoj naslednji dan je dala popravk svojih predlogov in jih je vlada na izredni seji vlade potrdila. Sprav, pol leta prej, ko smo se pa pogajali, sindikati, delodajalci, vlada, sploh se o tem predlogu nismo pogovarjali, a ne? Se pravi, so kar nekaj prinesli in vlada je to upoštevala in je dala noter. To pa gre za nasilje v družini, ko se to zgodi, a ne, da imajo ljudje možnost koriščenja dodatnega dopusta in to je zdaj seveda sprejet na način, ki ni v redu, predvsem za ljudi ni v redu, ker oni morajo zdaj iti na center, prvo na policijo, potem na center za socialno delo, a ne, in dobiti potrditev tega. Dočim mi zdaj to, vse v boljših podjetjih se to rešuje, tako da pač sporoči pa dobi izreden dopust, a ne. Zdaj pa, človeka, ne. Zdaj bo pa več postopkov. Zdaj bo pa ta zadeva kar ne preoseben, a ne, preko zdravnika bo šlo in potem imamo takoj vprašanje osebnih podatkov, kako lahko delodajalec potem razpolaga s temi osebnimi podatki, kdo je žrtev, kdo je nasilnež, a ne, tukaj noter in en kup potem prepovedi, lahko še približevanja, kdo bo za to odgovarjal v podjetjih. Niso tako enostavne zadeve. Mi jih rešujemo v podjetjih na ta način, ko se zgodi, če se zgodi kakšna taka zadeva, ne, da pač daš človeku proste dni, da uredi te, bi rekel, preselitev,
iz osebnih izkušenj tudi lahko rečem, pa ne za take razmere, ampak lahko dobi kombi, lahko dobi pomoč pri selitvah, a ne, na splošno, tako da. To je povsod tako. Ne. Zdaj, to so pa naredili na način, da bom rekel, na prvi pogled mogoče res deluje, da pomagajo. Ne. Potem, če bo pa prišlo do tega problema, bomo pa pravzaprav onemogočeni izvedbe zaradi tega, ker bo informacijska pooblaščenka pač povedala, da se teh podatkov ne sme pošiljati, a ne, kar se jih itak ne sme. In potem bo kaj? A ne, mrtva črka na papirju. In porušen zaupanje med delodajalcem pa delojemalcem. Ampak to je, meni je zanimiv fenomen nasploh te Nike Kovač pa 8. marca, ker, a ne, kot ste že povedal, vi ste se prej že pol leta pogajali, pa ni bilo nič iz tega, pa pride 8. marc, pa vloži nek zakon, pa je bilo to kar takoj urejen, pa tudi že naprimer to, a ne, kako ona po X-u napada politike z neko dolgo kilometrino, a ne, pol recimo vas, kot nekega politika pa podjetnika, ne, tudi z dolgo kilometrino, ona pa v bistvu sploh nima nekaj, mislim, ni kakšen nek strokovnjak, da bi imela kaj za pokazati, da bi se res lahko zdaj tukaj oglašala. Ne. Jaz sem prepričan, da je treba pač temu odreagirati. Takrat, ko pride do enega taga, ne vem, pa nam rekel napada, ampak nekaj, predvsem, če to njeno pisanje kaže na nepoznavanje zadev, a ne, kar sploh ni res in takrat se je treba pač oglasiti in jasno pač povedati, da nima prav. Se v bistvu po mojem odgovoru ni sledil nobenega komentarja več. A ne. Ja. Ponovat se pol ostava, ne. Ja. Ampak ja, ne, meni se tudi zdi prav, da se na to odreagira, ker potem se kar, mislim, širijo se neke take lažne informacije, pa pol ona daje nek vtis, da ve, ja, o čem govori, pa da je ona na robu joka. Na robu joka, da se ji krivica dela, pa vsi njo napadamo, ona pa nobenega, ne. Ja. To. Ampak mislim, meni ta njen pristop mi je tok neciviliziran, pa tok žaljiv, mislim, že to, se gre za so človeka konc koncov, ne, pa pozab, ok, politično kilometrino, pa drugo kilometrino, ampak dajmo že iz vidika tega, da smo ljudje, ne, dajmo nekako, če že ona tak zagovornika, ne, neke strpne družbe, pa tako naprej. Ne, iskreno, jaz kar berem, pa tudi vem, da ona ni zagovornica strpne družbe, a ne, ravno nasprotno. Žalost res. A ne, ona pač je zagovornica svoje ideologije, za katero je šolana, to moramo vedeti, a ne, in pač, če to pač poznaš in potem veš odreagirati, jaz se tukaj noti, se to mi verjamem, da vse tisti, ki se malo ukvarjamo, ali pa beremo, ne da se ukvarjamo, samo beremo podcaste oziroma določene informacije prek omrežij, vidimo, da je to pač šolan pristop, a ne? In da to ni zdaj ena užaljenost iz ulice, ampak da je to je presne dober naštudiran, kako pač množice pridobiti na svojo stran, izpasti kot nek krevež, kot žrtev, in zato je pač potreben, neko skupino imeti ljudi, nekega vodja in to ne v Sloveniji, ampak tudi v svetu obstaja. Ne. Jaz si naslepim, da to ni dobro strenirano. Ja, se strinjam. Drugač pa, a mi snemamo? Ja, mi snemamo, ok. No, v glavnem pa, da naredim en uvod. Dobrodošli spet v podcastu Na tekočem. Zdaj nas spet malo dol časa ni bilo, so bile pač druge stvari, ampak hvala Bogu, spet snemamo. In danes je z nami Marko Lotrič, predsednik državnega sveta. Hvala, ker ste prišli. Veselim. Jaz bi pa, prijem gremo zdaj naprej, sicer smo že nek dialog tukaj imela, ampak prijem gremo naprej v epizodo, bi se na tej točki sam še zahvalila portalu 24.si, kjer so nam v bistvu ful pomagali pri izvedbi podcasta, da lahko spet snemamo. Gre pa v bistvu za osrednji slovenski portal z novicami sveta zabave, gospodarstva in politike, tako da vam pač res priporočam, da si to malo pogledate. Tako da ja, mi dva smo zdaj v Nike Kovač mal jo zanalizirala, ampak ja, se je v bistvu, žalostno, no, ampak meni včasih je pol že kar malo škoda besed zgubljati za take nizkotne pristope, ampak ja, žal to imamo v Sloveniji.
Jaz bi pa v bistvu, glede na to, ne, da ste predvsem podjetnik, ne, saj tako se tudi, se mi zdi, radi opredelite, a ne, se ne opredelujete toliko politično, ampak bolj kot gospodarstvenik, ne. Ja, glede na to, da imam pač skoraj 40 let delovne dobe v gospodarstvu, ne, 5 mesecev, 4 mesece, manj 5 mesecev, gre za to, da pač sem nekak poskusil v življenju delovnih v te aktivnosti, od tega, da sem bil pač vajenc, da sem bil zaposlen, da sem, bom rekel, seveda potem izkusil začetke obrti, obrtništva, da je ta obrt potem prerasla že potem v podjetje, pa da smo postali nazadnje, bom rekel, mednarodno podjetje. Ja, si seveda štejem za to, da sem gospodarstvenik in tudi moja orientacija je temu primerna, se pravi, res se ne počutim, recimo na vprašanje, ene prvih vprašanj novinarjev ob izvolitvi je bil, kaj sem, sem levo, sem desen. So nekaj, da sem gospodarstvenik, ne, da ne razumem tega vprašanja, kaj to pomeni. Potem me je pa vprašal, kaj mislim o splavu. Tako, ok, da, zanimivo. Zanimiv prehod. No, tako da je tudi mene presenetilo, ne, če na ta način potem ločimo leve od desnih, ne, ampak ja, ok. No. Ja, seveda. V redu, to je bil ena taka zanimivost za začetek. Ja. Drugače pa kot gospodarstvenik drži. Kako, kaj, se pravi, vi ste bili dolgoleten direktor podjetja Lotrič Metrology, ne? In me zanima v bistvu, kakšni, kako ste sploh prišli do ustanovitve tega mednarodnega podjetja, kakšni so bili vaši začetki sploh? Ja, res 1. aprila 91. leta, ne rečem, takrat je bilo 91. leta pač je bila tudi ustanovljena naša država, ne? Prej na referendumu izglasovana, potem pa potrjena in vmes ravno v takmu času, kot sem jaz to ustanavljal 1. aprila, ne? So se že začeli pripravljati, ja, a bo vojna ali ne bo vojna, kaj bo. Po drugi strani je bilo pa čutiti v gospodarstvu ali pa med kolegi, kar je na veliko naklonjenost po samostojni poti. Ne? Ali je bilo to res tako obdobje, ampak lahko rečem, da je bilo več kolegov, kolegic se je odločil takrat, da gremo na svojo pot, na svojo, se pravi vsak za sebe. Jaz sem takrat v garaži ženinih staršev v Dolenji vasi, Dolenja vasi mogoče ne bila znana zdaj po skakavcih, prevcih. Tam odprl to delavnico, kjer sem bil sicer samo eno leto, ker sem v tem času potem že svojo ženo zgradila pa tam kot prizidek pri mojih starših delavnico, v katerih so bila pa pač potem par let. Začetek ja, je bil tak, da sem eno podobno dejavnost upravljal prej v podjetju Tehtnica, ena je bila v Železnikih, ena je bila v Kranju in tam, glede na to, da je ta v Kranju upravljala to poprodajno aktivnost, sem nekak bil tudi nekak videl, kaj bi se dal delati, no, na ta način. Seveda so pa v tistem času ta podjetja nekak nazadovala, niso imeli nobene perspektive, niso več videli, tako da so se potem ta podjetje se je tudi zaprl, ker takrat ni pač direktor in vodstvo ni imel vizije. Sam sem pa to zadevo drugače videl, no. Ja, tako da je bil pač ta 1. april 91. leta en tak štart, ne, vsi vemo, da smo potem iz dinarjev prišli v bone, pa potem v tolarje, to je bil tudi en tak, bom rekel, kar hud preizkus, ker nismo vedeli, kaj bo dejansko, kaj bo s temi izdanimi računi, ne, v neki valuti, a se bo zdaj to, a bo prišel denar, ali ne bo prišel, ne, skratka, so bili tudi ostali taki, bom rekel, momenti, ki nas je postavilo skrba, ne, kako za preživeti družino, ženo. So pač imela takrat dva otroka že, a ne, in ni bilo to enostavno, ne, zato, ker začetki pa tako kot vedno in naporni v smislu temu, da nimaš strank, niti ne poznaš dober svojega dela, ki bi ga lahko ponudil malo večji širini, recimo, in prvo iščeš trg na način, da je bližji, čim bližji
rekel, sedežu podjetja, ne, potem, potem rečeš v redu, zdaj bo pa to neka, ne, če bi danes rekel, občina, a ne, pa potem naprej kot pokrajina in potem enkrat osvojiš celo Slovenijo in gre naprej. Dejansko tako smo tudi razvijali, a ne, podjetje, tako da leto, mislim, da takrat tri, leta 93, potem po dveh letih, a ne, sem zaposlil prvega sodelavca. Ne. To je bil, večkrat rečem, res, da je bil, to je bila največja rast v zgodovini podjetja, ne. Ker za 100% ne povečaš kar tako število zaposlenih. In spremeni se veliko. Ne. Po en stran zaposliš zaradi tega, ker si potem čutiš, vsej tako sem sam razmišljal, da imam tudi jaz sam večjo socialno varnost. Ne. Ker če se ti kaj zgodi, greš na bolniško, nihče v tistem času ni, ni, ne dela in tudi ne moreš izdati računov in od česa bo živo. Ne. Po drugi strani ne, si pa odgovoren za tega novega zaposlenega, si odgovoren za njegovo družino. Zdaj na vasi se itak vsi med sabo poznamo, tudi se pravi družine med sabo in je ta odgovornost toliko večja. Ampak se mi zdi, no, da, da ko je človek malo mlajši, jaz sem bil sam takrat star 28 let, to malo drugače sprejemaš. No. Kljub vsem, vsem ne vem, skrbim, se je lepo, jih, sem jim nisem prepustil, no. Sem raj razmišljal na to, kako naprej, pa sem, sem pa spoznal enega, enega gospoda, Novrašek Jože, zdaj je žal pokojni, tukaj iz Ljubljane, doma bil. On je imel 30 let pred tistem en, en servis za tehtnice, pokrival je celo Jugoslavijo, ex-Jugoslavijo, takrat področje predvsem lekarniških pa analitskih tehtnic, in sva se nekako zbližala na način, da kar nisem znov sam popraviti oziroma urediti, kalibracije izvesti, sem njega povabil ali pa sem k njemu nesel in na ta način sva se spoznala in potem, ko je odhajal leta 95, se pravi v penzijo, je pa, je pa prenesel oziroma sem odkupil njegov servis in on me je tudi poslal v Švico na izobraževanje, me je osebno pelal tja. Potem je rekel, vidiš Marko, je rekel, zdaj pa tako bo treba, žena bo mogla tudi doma ostati, ne, zaradi tega, ker, ker ne more hoditi v službo, otroci doma, del čaka tukaj, a ne, zdaj dva sta bila že dodatno zaposlena in ja sem rekel, v redu sem, a ne, tukaj on ne zna, ona ne more delati po pravilu tehtnica, ne, ja prav se drugega dela dosti, kdo bo pa zdaj zaslužil za njeno plačo, tako. Skratka, to so taka vprašanja in je rekel, ni problema, glej, jaz bom prišel k tebi, tok časa, vsak mesec, da bom zaslužil za njeno plačo. In je prišel in je pomagal, mislim, res, a ne, v takih, kako ne rečem, ne sam, da je to sreča, to je en tak, bi rekel, en blagoslov, ki ga dobiš, ki ni, ki ni samo po sebi, ampak ti ga nekdo, nekdo ti ga more podariti, a ne, taga človeka, da, da te spravo ven. Pa ne, in on me je naučil to, ne sam, da me je naučil delati, pa naučil pristopati k strankam, je rekel zmeram, no, zdaj pa, zdaj pa ne bolj pomembno delo, to je napisati račun, ne? Se pravi, račun mora biti napisan takoj, ko je narejen del in mora biti napisan na način, da ga stranka razume, da jo obvestiš, kaj bo, že predhodno, ne? Se pravi, z dobavnico. Sveto, to so te, mogoče za nekatera čisto osnovne, ja, in čisto osnovnih stvari nas ni nikdo, nihče v šolu učil, ne? Ali pa kjerkoli, da bi, da bi to lahko vedel. On je pa to na tak zelo enostaven način s prakse lepo povedal in res sem mu zelo hvaležen, da, da, da sva si prekrižala takole pot. Ja, in bil je pa strasten lovc. Tako da torek, sreda, četrtek je bil pa pri nas. Ha, lepo. Ja, v bistvu, kako pa to, da ste se potem odločil za prestop v politiko, kot zdaj predsednik državnega sveta, ne? Ja, mogoče, če, če tam kaj mejhen potegnem še, ne, to podjetniško pot, potem je bila, se pravi, smo, ko, smo se, ko smo se preselila, ko za ženo smo preselila delavnico doma, domov, potem smo zapolnili vse prostore doma od, ne vem,
garaže, do kleti, do tistih prostorov, ki smo jih zgradili, smo rekli, zdaj bomo pa rabili nekaj več in potem smo leta 2004 se preselili v poslovne prostore, kjer smo še danes. Potem smo v nadaljevanju, tako da smo bili v enem nadstropju, pa potem v drugem in tretjem in potem nam je to v zadnjih letih že bilo pretesno, tako da smo še v železnikih kupili nepremičnino, jo obnovili, tako zunaj kot znotraj, tako da zdaj smo pač na enih površinah, ki nam nudijo dobre laboratorijske pogoje, tudi preko te pisarniški prostori tudi morajo biti, bom rekel, ne samo, da obstajajo, ampak morajo biti prijetni za delo. In v tem času smo pač od leta 2006, se mi zdi, da smo, da recimo do takrat nismo imeli ali pa nismo potrebovali marketinga, ne, smo slonili predvsem na storitvah in samo na storitvah. Leta 2015 smo potem nekako naredili prvi produkt, se pravi poleg storitev, ne, izdelek in merilni sistem Exactum, ki smo potem v nadaljevanju mu še dodali blagovno znamko Trames, to so pa za avtomobilsko industrijo, no, neke naprave, ki testirajo, upozarjajo na napake, upozarjajo na to, da bo prišlo do izmetov in da na ta način zmanjšamo. No. Vzporedno smo pa iskali trg in na ta način smo pa pač postavili podjetja tako na Hrvaškem, v Bosni in Hercegovini, Srbiji, Severni Makedoniji, Avstriji, Nemčiji, zdaj v zadnjih dveh letih pa se odvija tudi v Savdski Arabiji. Tako da smo Expo Dubaj, ja, ja. No, Expo Dubaj nam je prinesel tega partnerja iz Savdske Arabije, tako da je to gre kar zasluga, bom rekel, temu sejmu, če smem reči to, temu Expo, kjer smo bili dvakrat po en teden, smo bili na temu, smo razstavljali naše proizvode, naše storitve in na ta način pridobili, bom rekel, partnerja, ki, evo, zdaj imamo podjetje ustanovljeno, določeno opremo nakupljeno, postavljeno v laboratorij pri njih, potem te postopki. Jezik je kar huda barijera tukaj. Še takrat, recimo, par let nazaj, ko smo se pogovarjali, je bila angliščina za dost. Ne? Ja. In vsi naši certifikati oziroma naša končni izdelek je certifikat, iz katerega pač nekaj prebereš, ne? In je zato jezik toliko pomemben atribut. Ne? In za angleščino nam je bil nobena težava, ker tako kot v vseh ostalih državah in nemščina. In zdaj so pa v zadnjem letu so pa zahtevali še njihov jezik, arabščino, da ga postavimo. To je pa, zanimivo, ja. To pa je malo, bom rekel, tako malo višil za naše programerje bil, ampak kakorkoli smo to tudi uredili. No, in evo, potem smo pa mogoče še toliko, da smo v družini planirali, ne, da bi imala tri otroke. In da smo se pogovarjali, da bi bili pripravljeni pelati zadevo naprej, podjetje, tako da smo se pa odločili v letu 2017, da napišemo družinsko ustavo. In sicer ta družinska ustava ali pa dogovor je pravzaprav to, da se zmenimo, se pravi, kaj so dovoljene transakcije v podjetju, a ne, se pravi, kaj je, koga bomo zaposlovali, kako gre lastništvo, po kakšni krni liniji, ali se zaposluje družinske člane na splošno, partnerje, skratka, odnose, to je v bistvu pogovor znotraj družine. Ne? Nam je tukaj veliko pomagala podjetje Ernst Young, kjer je imel, oziroma zdaj EY, tudi iz Nizozemske so prišli strokovnjaki njihovi in so nam malo pomagali pri pisanju tega, zaradi tega, ker nimaš znanja, kaj napisati noter, kaj ne napisati na to. In nam je odlično, bom rekel, res uspel. Je pa to ene vrste pogovor, na drug strani ne sam strokovnjak z davčnega področja, pač pa mora biti malo psihologa, no, če ne tako rečem. Ker jaz drugače gledam, sploh pa otroci, ki so bili v tistem trenutku, eden poročen, eden brez otrok, eden brez partnerja, študentka. Ne? Mislim, v čisto različnih življenjskih obdobjih smo bili in zdaj to vse skupaj pod en imenovalec, pravi, je bil kar izziv, ampak
glede na to, da so vsi trije pa želela, ne, da to enkrat res pač preuzamejo, je bilo zelo dobro, ker smo potem, mi ko smo to naredili, obvestili vse, najprej vse zaposlene, potem kupce, glavne, bom rekel, dobavitelje, potem banke, zavarovalnice, tako da smo povprašali, ne, ko bo enkrat prišlo do menjave vodstva, a ne, do menjave direktorja, a vidijo kakšno težavo, kakšen problem. In moram reči, da se je to res dobro izkazalo, ne, ker zdaj v lanskem letu, zdaj bo eno leto, odkar, dobro leto je, odkar sem predsednik državnega sveta, in ko smo se začeli pogovarjati v redu za kandidaturo kot član državnega sveta, bi lahko upravljal kljub temu, da bi bil še doma direktor naprej, ne, in vodil podjetje, ampak potem pa odločitev je pa pač za kandidaturo za predsednika državnega sveta, je bila pa tudi toliko lažje v temu, ker so bili pripravljeni pogoji za to, da prenesemo dejansko doma, a ne, vodenje na naslednjo generacijo. V podjetju je tudi vodstvo oziroma kolegi, ki je že vrsto let upravljal svoje in je bilo z tega stališča pravzaprav odločitev, da grem v politiko, a ne, lažja, ker sem vedel oziroma ker smo vedeli, da je doma vse pod kontrolo oziroma, da bojo mladi prevzeli. No. Razumem, ja. Pa zdaj v bistvu me zanima, kakšen je bil za vas ta prestop iz podjetništva v politiko, sicer v državnem svetu je še vse en dost tega, pa gospodarstveniki so, pa sindikati, pa tako naprej, ne? Uh-huh. Ni lih ravno državni zbor, ne, kjer so izključno politične stranke, ampak še vseeno, ne, kako je bilo za vas iz upravljanja tako velikega podjetja, ne, kot ste zelo opisal, pol prestopati v politične vode? Ja, zdaj, za neko tako odločitev, sej jaz zase lahko rečem, da je to na neko, nam rekel, ravn prihovarjanje, ampak na nek dogovor ljudi, ki, med katerimi sem prej deloval. Ne. Jaz sem prej deloval tudi v različnih upravnih odborih. Bil predsednik različnih skupin, obrtnikov, podjetnikov. Na tak ali pa drugačen način sem se ukvarjal z vodenjem določenih skupin. No in ravno iz ene od skupin sem bil tudi kandidiran potem naprej za člana v državni svet. Uh-huh. Ampak ko smo pa videli, ne, da imam, bom rekel, ne nazadnje sam voljo, ne, da grem v to in da so realne možnosti, sem dobil to podporo gospodarskega kroga oziroma uh-huh. ljudi iz gospodarstva in to je bilo pa tisto nekak največ, kar mi je reklo, v redu, če imam pa jaz to podporo, potem pa lahko kandidiram, a ne, oziroma sem se to odločil. Ampak sam začetek, ja, je nekaj novega, a ne, tako, uh-huh. če prideš na novo delovno mesto, to je zagotov ta sprememba, drugačno okolje. Sicer jaz imam zelo velik, ali pa imam kar dost velik socialno mrežje ljudi, ali pa ljudi poznam, ki mi lahko pomagajo, jaz jim pomagam iz tega gospodarskega dela, a ne. In seveda, ko pa ta okolje zamenjaš, pa teh stikov nimaš. Na novo se pojaviš, a ne. Nisem poznal praktično nobenega, tako da bi ga lahko poklical po telefonu in predvsem poje sodelovke in sodelovci znotraj državnega sveta so bili tisti, ki so mi za začetek pomagali, se pravi, tudi kakšne vrata odpirati. Ampak potem pa mislim, da je sama institucija kot predsednik državnega sveta zadost močna, kot preko, tako rečejo, četrto mesto v državi, a ne, zadost samo toliko močno, da kamorkoli pokličem, pač praktično lahko pridem, se pogovorim in je to kljub, bom rekel, nekim pomislekom mogoče v državnem svetu, verjam, da se da pogovarjati, no, in šir to mrežo, socialno mrežo, ker se mi zdi, da je to je najbolj pomembno, ne, da se z ljudmi razumeš, da z ljudmi lahko se pogovarjaš, sploh v politiki je moč besede glavna. Uh-huh. Ne. Tako je, ja. Kako pa zdaj, odkar ste vi predsednik državnega sveta, ne, ste v bistvu v obdobju dobrega leta, se pravi od decembra 2022, ne, vložili že 11 vetov na zakone in pa 6 ustavnosodnih presoj, kar se meni zdi
kar veliko, ne, v bistvu za obdobje dobrega leta. In pa tudi tako se nasplošno dosti oglašate in na X-u, pa tudi več, kot ste bili na televiziji, ne, recimo 24 ur za večer, o tem, da pač politika trenutne koalicije ni ravno najboljša za gospodarstvo, ne, a ne, in da se klima ohlaja. Tako da, kako... Kako vi v bistvu gledate na to, no, da je treba skoraj da ne na vsak zakon vložiti veto, plus da ni nekega posluha za gospodarstvenike? Ja, zdaj, veto sam po sebi je, če malo citiram ali pa nekako obnovim mišljenje, se pravi, prvega predsednika državnega sveta, dr. Kristana, On je rekel, da je veto time-out za državni zbor. Uh-huh. Zprav, dajte še enkrat premisliti, a je ta predlog zakona res dober, tako kot ste se ga mislili. Namreč državni svet je ocenil, da pač ni, zato dajemo veto. Uh-huh. Oziroma možnost, da ta zakon pač zavrnete in v ponovnem postopku izboljšate. Sam sem takrat ob izvolitvi tudi napovedal, da se bom zauzemal za to, da bo čim manjše število vetov. Ne? Da ne želim, da državni svet deluje, bom rekel, na način ravno tak, kot se je izkazal, da je. Ne? In včasih so rekli, da se zarečenega kruha največ poje. Ne? Ampak sam ocenjujem, pa tudi z vodstvo državnega sveta, ne? Da je to pač rezultat zakonov, ki pač za družbo niso pravi. Ne? Zelo enostavno. Zato, ker v državnem svetu imamo različno, imamo 22 svetnikov, ki prihajajo iz lokalnih interesov, a ne? Pa potem 4 svetniki iz gospodarstva, 4 iz sindikatov, potem 4 iz ostalih poklicov in pa kot zadnja skupina negospodarstvo, 6 pa prihaja šport, zdravstvo, kultura. In to se pravi, če vsi te ljudje, ki na družbo ali pa na problem gledamo iz različnih koncov, ne, in da bo rekel veto, če greva gledati število oziroma glasovanje, s kakšno izjemo v državni svet v veliki meri podpre veto, potem sem siguren, da delamo prav. Sem siguren, da poskušamo pač predlagatelju oziroma odločevalcu kot državnemu zboru povedati, da nekaj ni v redu, pa če rečem samo najmanj zakon o varovanju živali ali rečem, da je zakon o evidentiranju, ali rečem, da je zakon o finančnem nadzoru. Skratka, to so vsi zdaj trije, ki so mi prišli na misel, so vsi trije, ki omejujejo ljudi pri svojem delu. Dobesedno. Nekdo lahko sledi, ne vem, torbici, ki jo nosimo s seboj, a ne, pa je to dovoljeno, ne, recimo to kot finančni zakon o finančnem nadzoru, potem je, vemo vsi pri evidentiranju, da je neživljenski, da pač to priznavanje nazadnje tudi posamezni ministri in upam, da se bo spremenil zdaj po 3 mesecih res nekaj na temu zakonu, ker je ne samo to, da je neživljenski, on je škodljiv. Škodljiv je pa za vsakega posameznika, ki se mora najmanj 3-krat na dan mu mora zazvoniti, ne? Ok, moram se registrirati. Zjutraj, ko pridem, potem, ko grem na odmor, če grem na sam na enega in potem, ko odhajam domov. Če to ne naredim, niti ne vem, a sem sam kriv kot zaposlen ali je kriv delodajalc, a ne? Na koga bom to krivdo prenesel. Ne? Da narečem to, da enostavno ni mogoče urediti evidentiranja na delu, na terenu, v oblikah, kot je delo od doma, vsi želimo večjo dodano vrednost, fleksibilni delovni čas in kako nema delodajalc pod nadzorom registrirano napravo, če delam od doma. Nemogoče, oziroma si ga ne želim taga delodajalca, da mi bi recimo preko mobitela sledil vsak trenutek, kje sem. Ne? Tako da, zimo to je ena izmed stvari, vsi smo pa videli ta, rekel, da ne rečem, nesrečni slučaj, bom rekel, kar malo, ja, škodljiv, no, pa tudi odvzem živali, a ne, ki se je zgodil pravzaprav na podlagi tega zakona. Mm-hmm. A ne, to zdaj pa, so pa vrnili, ne, krave vse. Ja, zdaj so krave nazaj, zdaj ne vem, v kakšnem stanju so prišle, zagotov, tudi sam prihajam iz podeželja in včasih, ko sem bil še ko sem bil mlajši, smo imeli doma malo
štiri glave živine, tako da, tako da osnovna kmečka upravila poznam. tako da približno vem, kako se to rekuje. Ne? Ja. In zdaj, če so te transporti, to je stresno za živali. Ja, seveda, ja. Zelo. In če bi že hotel zavarovati, a ne, potem bi jih mogli nekako v tem prostoru, ampak prepustimo to bolj stroki, to je čist laičen pogled, ampak zadost pa po drugi strani pa lahko trdim, da zakon ni prinesel čist nobene prave rešitve, pa ne samo te dva, mi smo se osredotočili tudi na druge, tudi zakon o delovnih razmerih, a ne, zakon o delovnih razmerih pravzaprav po en stran prinaša prednosti, ugodnosti za zaposlene, kar smo delodajalci podprli v vsakem primeru. Ne moramo se pa strinjati recimo z zaupniki ali pa bom rekel, sindikalnimi predstavniki, da imajo večje ugodnosti kot pa ranljive skupine, recimo kot pa matere z majhnimi otroki ali pa doječe matere ali pa invalidi v podjetju. Ne, se pravi, da imajo večje ugodnosti tukaj noter, se nam ne zdi korektno. Prav tako se nam ne zdi korektno, če smo se že pol leta pogovarjali o tem, o spremembah, da potem nevladne organizacije prinesejo dodatne predloge mimo socialnega dialoga, direktno na vlado in kar je najbolj, bom rekel, kar mene najbolj žalosti, je to, da vlada sprejme take predloge. Ne? In to dvakrat v dveh dneh skliče sejo in povozi v socialni dialog. Ne? Tako kot pri dolgotrajni oskrbi, minister Maljevac je takrat povozil socialni dialog, je uničil, tudi delodajalci smo zaradi tega takrat izstopili iz socialnega dialoga. A ne? Mislim, treba se zavedati, če v družbi želiš spremeniti nek sistem, se treba pogovoriti, najmanj kar je, najmanj, se pravi s temi tremi deležniki, vlada, delodajalci in sindikati. Pač ne nazadnje imamo tudi tako v zakonu zapisano. Ne. Tako, ampak, pogledajte, to, mislim, ti ukrepi niso samo zakoni. To, zelo dobro se spomnimo, recimo, 4. avgusta. A ne? Ja, poplave. Poplave, ampak verjetno se pa vsi dobro spomnimo tudi 14. augusta. Ja, se to sem v bistvu, prej, ko sem se pripravljala na najino srečanje, sem brala vaš intervju v domovini, ne, kjer so v bistvu, ste v bistvu tudi veliko govoril o tem dnevu solidarnostnem, ne, da je bilo to zgrešen, pa sklic, mislim, sklican uveden iz danes na jutr, ne, pa v bistvu ste komentiral tudi ta sklad SOS, ne, kjer naj bi se stekala vsa ta podpora in kaj? A vi kaj veste, kaj je zdaj s tem skladom sploh? A to funkcionira tako, kot bi moglo, ali ne? Ne glede na to, da ste novinar, kar sem jaz mislil, malo vas vprašati. ne, moram reči, da ne vem, ker je to čist potihnilo. Ja, točno to. Ne. Mi smo, ja. Tudi sam sem veliko opozarjal, predvsem na sklad in kdo bo čuval ta sklad. Ja, ne? Ja. Vedno se mi zdi prav, da pač denar čuva tisti, od katerega je. Pa ni važno, za katero koli investicijo, ali pa tisti, ki investira. A ne? Tukaj noter smo mi predlagali, da poleg finančnega ministrstva, a ne, ki je pač, ali pa recimo v nadaljevanju so rekli, da ne bi bila to SID banka, ki bi pazila na ta sklad. Mi smo predlagali, da tudi predstavniki gospodarstva da recimo gospodarstvo da predstavnika ali dva pač v ta nadzorni odbor, potem ga da civilna družba, tisti, ki denar prejemajo, skratka iz vseh logov, ampak seveda strokovnjaki, ki se spoznajo na finance. No, seveda, žal iz tega, jaz ne vem, da bi bilo kar kola, ne? Veliko besed, denar se nekje zbira, če se zbira, tudi res ne vem, ne? Edino to, da ne vem kaj, ne, ampak pol leta je že mimo, ne, in ljudje, ki so ostali brez vsega, si sigurno v tej pol leta zaslužijo vse to, ali vejo, ali bojo ostali v hiši, kjer so, ali se bojo preselili. Ne, ali bojo preselili samo stanovanje, ali bojo delavnice s sabo lahko preselili, ker si ne predstavljam, da bi eno od teh stvari, ali hišo, ali delavnice, ostala pa na recimo na mestu, kjer so poplave.
Po drugi strani pa zelo dobro poznam, kako je bilo v Železnikih leta 2007, kjer so tudi poplave prišle, a ne, kjer, smo, kjer je bilo, bom rekel, ne v takšnih velikosti škode, ampak seveda so bile poplavljene se pravi, cele proizvodne obrti, delavnice in vem, kako smo takrat obnavljali, pa tudi kako se recimo so se potem ceste obnavljale. To se je delalo več 10 let. Recimo tudi še danes poteka gradnja zdaj zadrževalnika ne, po 17-18 letih. To ne bo zgrajen juter. Ampak v osnovi se mi pa zdi, da je bilo takrat poskrbljeno za to, da so ljudje vedeli, kje bodo živeli. Ne. Vse ostalo lahko počaka na premislek, kje bo tekla glavna cesta, kje bo, kako se bo vodotok naredil, kje bo most potem na koncu in kakšen most. Pak prvo je pa treba za nas poskrbeti. Prej sem se tega 14. augusta res spomnil na način, da Slovenci smo solidarni. To verjamem, da smo dokazali na različne načine. Ampak, ko nam pa nekdo zaukaže, ne, da moramo biti solidarni, potem pa to ni solidarnost, ampak temu se pač reče poj davk, prispevk, karkoli. Tako ne. In potem narediti, recimo, če bi ta ponedeljek, ne, to bil, na četrtek vem, da je bilo sprejet zakon, ne, v ponedeljek je bil pa že ta praznik. Ne. V tem času ma ni podjetja količkej velikega, da je lahko ustavil proizvodno. Kar nekaj ljudi je kljub vsemu moral delati. A ne? Potem so se podražili, delo v tistem dnevu se je bistveno podražil, kar najlep mi je bil praznik. Recimo potem so bili ne vem, v turističnih krajih, če si pogledamo, da krat kakšne kolone so se vile na morje. Ne? Ja, sej. Namesto, to je bilo pričakovano, ja. Ja, ampak enih 120 milijonov evrov smo recimo kot družba zgubili tist dan. Ne. Če bi to se malo drugače zorganizirali, bi teh 120 milijonov bi bilo čez en mesec na računu, na tem računu, kot smo prej govorili. Nažalost se to ni naredili. Imamo pa še zdaj zakone, ki nam pa pač gospodarstvo nalagajo kar izredne obremenitve. Ja, tega sem se mislila tudi dotakniti. Ne. Jaz sem nedolg nazaj videla na X-u nekega gospoda, ne vem, kdo je bil, mislim, ne poznan, ampak je napisal na X, da v bistvu prihaja iz podjetniških krogov in da te mali podjetniki večinoma razmišljajo v Sloveniji, da bi kar firmo dol zaprli. Tisti, ki so pa večji, pa več ali manj razmišljajo o prodaji oziroma o solitvi v tujino. Ne. Kakšne so pa kaj vaše informacije, pa kako kaj to na vaše podjetje vpliva? Zdaj, poslabšanje poslovnega okolja je ne bil izrazit z zakonom, se je poslabšal z zakonom o čezmejnem upravljanju storitev. Ampak kaj točno sploh prinaša ta zakon, ker jaz sem šla brd, pa moram reči, da nisem čist razumela, zakaj se sploh gre pri tem zakonu. To se pravi, to je posredovanje. Podjetja v Sloveniji dobijo delo v Avstriji a ne, in potem ljudje hodijo, grejo na delo v Avstrijo. Aha. To je upravljanje, čezmejno upravljanje storitev. Ja. In zdaj problem pri tem je bil, a ne, da so davki in prispevki so plačani od plače, kakor jo bi zaslužil ta zaposleni v Sloveniji. Samo en del davkov je pa plačan od te razlike med slovensko in avstrijsko plačo, recimo zdaj. A ne. Glede na evropska pravila, je res tako, kot imamo zdaj narejen, se pravi, da je treba tudi za to razliko plačati kompletne davke in prispevke. Ampak pametne države to naredijo na ta način, da v bistvu potem pokompenzirajo ta davek a ne, pri dohodnini. Tako da človek, kakor je dobil prej plače, jo bi tudi zdaj dobil. Ampak z uvedbo tega dodatnega, tega zakona o čezmejnem upravljanju storitev, se je pa povečal davek na tem delu, se pravi avstrijske plače, a ne? In zaradi tega ima to 25-30% je nižja plača v končni fazi za vsega posameznika. Yeah. In zdaj, če se vprašava, a ne, a bo zdaj še nekdo to upravljal v Avstriji? Ja, verjetno, da ne. A ne? Zagotovo, da ne, zato se mu ne splača, čisto enostavno. A lahko zdaj podjetje podraži svojo storitev v tujini, a ne? Recimo v Avstriji, ne, zaradi tega, ker ne bo konkurenčen, ker bojo prišli drugi. A ne? Zdaj smo v neki
pat poziciji, ker ne vemo, kaj narediti. In kaj so podjetja naredila? Ja, ustanovila so podjetje v, recimo, v Krapini, v decembru, v mesecu nismo mogli dobiti več ne notarja, ne računovodja, da bi ti lahko odprl podjetje. Zato tega, ker so Slovenci množično odpirali tam podjetja. Recimo podjetja so se so domačini prodajali od 15 do 30 tisoč evrov, samo podjetje za to, da si lahko začel delati. Ne? In ja. Mi tukaj govorimo o kar precejšnjem tisočih ljudeh, ki so, pa mislim, da imam eno številko 28 tisoč ljudi v glavi, ki so pač na nek način zaposleni zdaj v uradno na Hrvaškem. Ne? In Slovenija je na ta način zgubila to takšno število davkoplačevalcev. Ja. Ampak bolj kot smo mi cel let opozarjali vlado, da to ni v redu, da bojo podjetja poiskala rešitve in so jih poiskala. Poiskala so jih na Hrvaškem, kjer še nimajo evropskih direktiv upeljanih in na Slovaškem. Ne? Za enkrat, seveda, kaj bo v nadaljevanju, kaj bo čez dve leta ali pa ne vem, x, ko bo Hrvaška sprejela take ukrepe, ne vem, ampak podjetništvo in podjetniki, podjetnice se prilagajajo. To je pač osnovni način delovanja. Logično. Prilagodiš se, na ta način imajo ljudje plače, dobre plače, ali pa obdržali so plače, zdaj Hrvaško vidimo, da je še bolj ugodna kot Slovenija, tako da dve muhi na en mah je zdaj tisti naredil, ki je ubil, ko je šel na Hrvaško. In to je za Slovenijo res strel v koleno. Ne? Na en način, a ne, po drugi strani se pa mi zavedamo, da je to problem, če zdaj v javni upravi pogledamo. Ne? Naši diplomati pa so ravno tako ljudje ali pa delavci, ki upravljajo čezmejno storitev. Ampak pri njih pa ta zakon ne velja. Se pravi, zdaj smo spet razdelili na zasebni in javni sektor. Ja, ne? Ja. Mislim, to je, no, zato smo bili prisiljeni dati ustavno presojo, ker nismo enaki pred zakonom. Ne? Čeprav vsi na en glas opijemo, kako je pravo pomembno in ga je potrebno ščititi, ne potem pa pri ljudeh, a ne, pa popustijo vse zavore, samo da se čim več denarja hočemo pobrati kot država. Ne. To pa seveda ni v redu, zato vsak išče svoj prostor pod soncem, ne, svoj zaslužek, kar je edin pomembno. Kako pa vi kaj v svojem podjetju razmišljate, ne glede na to, da se res, da smo vedno bolj nezanimivi za tuje vlagatelje, da imamo že, se mi zdi, smo dobili v enem letu tri nove davke, če se namotam, zdravstveno zavarovanje, potem solidarnostni prispevek, pa dolgotrajna oskrba. Oskrba bo pa še naslednje leto, ja. Tako, se mi zdi, da ste vi enkrat odgovoril, da je za 300 milijonov obremenitev v gospodarstvu, če se namotam. Ja, samo v letošnjem letu bo za 320 milijonov dodatnih obremenitev. Ja. Zdaj, kako mi to čutimo, kot lejte, mi zaradi tega ne želimo zapustiti Slovenije kot, kot podjetje in to, ko se imamo tako imenovani pač, bom rekel, nek pogovor doma tudi, da ne na vsake tok časa. Ampak tukaj zaveza naša je, da nas bojo morali naterati iz Slovenije, če bomo šli. Ampak je pa res, da imamo pač 8 podjetij, pa oziroma 7 podjetij pa v tujini. A ne? In mi pač upravljamo te storitve podobne kot v Sloveniji ali pa enake, tudi v drugih državah. A ne? In pač tukaj smo pozorni na pravila o zaračunavanju in se, da pač, to se pravi transfernih cen. Ne? Sicer pa, če je neko, bom rekel, neka dejavnost boljša v tujini, pa tam odpremo oddelka, ne? Če je v Sloveniji. Ja, seveda. Zdaj pa, če je pa v Sloveniji, govorim, je pa tako, to je naša dejavnost je v glavnem storitvena, ne? Tako da storitve se pa pač upravljajo v državi, običajno, zato smo ustanovili tudi podjetje okroga. Ne. Večja skrb pri temu je, upam, da se bo to pomirila, ne. Večja skrb med podjetniki je to, ali res lahko gre zadeva tok deleč, da bi dejansko podjetja začeli nacionalizirati. Ne. Ali pa na en način, lahko na prefinjen način, ne. Sej to se začne počasi, recimo, z zviševanjem davkov. Ne. Ja. Narediti na to, da ne bi bilo več atraktivno v Sloveniji imeti podjetja. Ne glede na to, da smo Slovenci. Ne.
Jaz mislim, da je to večja nevarnost, ne? In zato se lahko biti malo pozorni, ne? Kako praktično danes srednjega podjetja ne najdeš, da nima še enega podjetja od zune. Ne? Za vsak slučaj, za nek backup. Ja, seveda, ja. Ja, mislim, to je, ampak to je narobe. Ne? S tem ljudi dobesedno odhanjamo iz Slovenije. Ne? In, zdaj, če se nekdo bolj varnega počuti v drugi državi, ne? To je nekaj zelo narobe. No? A pa ste... Zdaj ne vem, kako je v zadnjem času vaš dialog z vlado, vem, vmes ste izstopili iz ekonomskega socialnega sveta, ampak a je zdaj mogoče kaj boljš, so kaj bolj odzivni ali ne? No, po izstopu smo imeli ene, dva, tri sestanke s predsednikom vlade in pa nekaj na nivoju ministrov, ne? Predvsem tukaj z Boštjančičem in z Mescem. Govorimo pa o davčni reformi in pa o temu nesrečnemu zakonu o štempljanju o evidentiranju. Mm-hmm, yeah. Tukaj sta zdaj dve delovni skupini ustanovljene in pri davčni je še tako, da je ena na nivoju vlade, ena na nivoju ministra, a ne? In ta tretja delovna skupina je pa pri mescu, ne? Se pravi za administrativne ovire. Tako da, kako naj rečem, iz vsega sestanka, a ne, bi človek lahko šel dobre volje. Ampak ker pa pač večinoma poznamo, na kakšen način se bo potem to odvil, a ne, se je pač odvil na način, kjer ga smo pač predvidevali. Se ni odvil na popričakovanjih pač gospodarstva. Zdaj ne morem komentirati ali pa v ist lonc metati zdaj tega zadnjega dogovora, zadnji dogovor pač velja, delo v teh treh skupinah oziroma dveh delovnih skupinah, bomo videli, če bomo uspeli res pripraviti davčno zakonodajo. Sicer davčna zakonodaja smo, pač delodajalci razmišljamo o tem, da jo naredimo, pregledamo vse davke, pregledamo vse prispevke, trošarine, ostale obremenitve, ki jih imajo ljudje in podjetja, a ne? In jih potem pogledamo in primerjamo z Evropsko unijo, s članicami Evropske unije, z OECD-jem in pa z našo realnostjo. Naša realnost je pa ta, da imamo močan javni sektor, veliko število zaposlenih, kaj se tukaj da narediti. Moje osebno mnenje je, da bi lahko pač počasi z upokojevanjem normalno ne bi tega v vseh primerih bilo potrebno nadomestiti in bi v parih letih lahko to zadevo primerno zmanjšal slovenskim potrebam. Ne? Drugač pa te davki in prispevki pa pač morajo ustvarjati pogoje za socialno državo. Ne? Jaz smatram, socialna država je enako delo se splača. Se pravi, vsem tistim, ki ne morajo delati, vsem tistim, ki so bolni ali pa na drugačen način prikrajšani, da ne morajo upravljati, jim je zagotovo obvezno in jim moramo pomagati. In na način, da bojo, bom rekel, lahko preživeli, dostojno preživeli. Seveda pa to ne velja za ljudi, ki pa ne želijo delati. Ne? Takim, ki pa ne želijo delati, se pa pač treba povedati, da enostavno, kaj je socialna država, ne? Da je pač delo se splača. In tukaj noter se mi zdi, da je to prava smer, a ne? Ker ne vem drugače, na kakšen način in kdo bi delal za drugega. Eden dela, drug je prost, ne, in popolno pa pride ta skupaj pa reče, ja, le sem cel dan mogel zate delati. Ja, ne vem, ampak to je dejstvo. Ja, ne, to se strinjam. V Sloveniji imamo res ta privilegij, no, da smo še vsem dosti socialni. Ampak je pa res, da pod to vlado, ne, bom spet zdaj tako rekla, se mi zdi, da se nekako vse bolj zaostruje stanje, se pravi, gospodarstvo se duši. Zdaj, če se namotam, nekatere podjetja so že mogla ustavljati dele proizvoden, podjetje Talum, se mi zdi, da ste to prav v enem intervjuju tudi vi omenili, pa tudi zadnjič sem videla, da koroški podjetniki so dobili račune za elektriko ali ogrevanje, nisem čisto sigurna, se mi zdi, za 300 evrov, prej je bilo pa tam nekje okrog 100, tako da to je kar alarmantno, no.
In me zanima, če ste mogoče tudi vi, gospodarstveniki, razmišljali, da recimo, da bi šlo to tako naprej, da bi se situacija še poslabševala, ne? Pa da ne bi bilo odziva od vlade. Ste razmišljali, da bi mogoče kaj zaostroval pristop? Ja, mi imamo v okviru, bom rekel, gospodarskega kroga, kjer se združuje 15 delodajalskih organizacij, tudi znotraj teh petih reprezentativnih, a ne, kjer smo socialni partneri, imamo redne sestanke, dogovore, redne, pač to zavisi od situacije, a ne, tako da smo se zelo res v parih mesecih srečevali praktično tedensko ali pa še večkrat na teden, včasih normalno pa je to, da se enkrat mesečno dobimo. Normalno je bilo tudi, da se dobimo s posameznimi ministri, da nam razložijo situacijo, ampak zdaj moram reči, da trenutne razmere pa pač niso take, da interjajo od nas, bom rekel, rešitve, ki so mogoče ali pa bodo zgledale kot neka prisila. Ne? Kot neko, bom rekel, pa ne želim reči izsiljevanje, zaradi tega, ker to ni izsiljevanje, to je pač treba, gospodarstvo more pogledati dve stvari, a ne? Predvsem more pogledati na kapital, ki ga ima, to so ljudje. Ne? Se pravi, najprej, kako se ljudje znajdejo v tej situaciji. Ne? Ali oni, bom rekel, imajo tiste atribute, a ne? Se pravi, a je plača taka, kot bi jo ljudje pričakovali, ne? Ker sta tukaj noter zmerom, bom rekel, tako kovanc z obeh strani. Ne? Se pravi, na eni strani seveda plačo kreira višina plače, po drugi pa višina prispevkov in davkov. Ne? Zdaj, prvi ukrep, ki smo ga bili deležni začetku leta 2022, a ne, je bilo pač razveljavitev zakona o dohodnini. Ne. Takrat smo vsi zaposleni izgubili, dajmo reči, danes eno plačo na leto. A ne. In mislim, to je zares škoda, ker a ne, mladi imajo to, ali pa imate to možnost, a ne, da pač z nogam poiščete, če tako rečem, in glavo boljše delovne pogoje. Zaradi tega je država ali pa gospodarstvo bi moralo narediti en tak, bom rekel, dogovor, medgeneracijski dogovor, a ne, kjer bi mladim poleg štipendije, a ne, v domačem okolju ponudili seveda stanovanja, zato da bi se lahko... Ampak se načeloma vsi govorimo v isti smeri, a ne, se pravi, bomo zgradili stanovanja, ampak gledaj, če bi bile to nekako, da rečem, davčno bolj ugodno, bi tudi podjetja pristopile k, rekel, tudi ne direkt izgradnji, ampak potem k nakupu določenih stanovanj. Potem najemnin ali pa sofinanciranje najemnin, ker danes vidimo, da imamo recimo, se pravi, je prevozna delo je pač plačano na različne načine, lahko kot kilometrina, lahko kot vozovnica, ne? Ampak nekdo, ki pa živi v mestu ali pa bliz delovnega mesta, pa ne dobi nič. Ne? Kaj, če bi razmišljali v tej smeri, da pa pač en del tega, ne, kot prevozna delo, bi lahko podjetje izplačal direktno za recimo neko najemnino. Ne? Ja, to bi bilo super. Ali, ampak, to bi podjetja delala, zaradi tega, ker v primeru, da imaš pač rekel, ljudi, ki se vozijo, imaš ta strošek. Ne? In zakaj ne bi ponudil ljudem možnost na drugačen način, se pravi, variante tukaj državna blagajna ne bi izgubila evro, ampak bi jih samo dobila in te. In a ne, mladi predvsem se mi zdi, da rekel, tega sodelovanja z gospodarstvom tudi ne čutijo. Ne? Se pravi, v času študija, ja, dati štipendijo, ampak vsak se zamisli, a potem se bom pa zavezal, a ne? To pa ni v redu. Ampak če bi pa mi, jaz sem kateri imel in okroglo mizo, pa sem gostil štiri mlade iz Slovenke, ki so diplomirali v Sloveniji, potem so pa šli na tehnično univerzo v München. In vsi so povedali, da je teorija tehnično, mislim, znanje na zelo zavidljivi ravni, da to z lahkoto tudi upravljajo vse obveznosti študijske na podiplomskem študiju na tehnični univerzi v Minhnu,
ampak da kar pa ni primerljivo, je pa to, kakšne dobre pogoje za sodelovanje z gospodarstvom imajo pa v Nemčiji. A ne. To pomeni, da lahko grejo, sodelujejo na projektih, če jim ne paše neko delo ali pa neko podjetje ali pa neko okolje v podjetju, to zamenjajo. Ne. In ravno to, ta povezovanje z gospodarstvom bi morali to ukrepiti. In te tri stvari, mislim, da bi mladi, ne samo to, da bi ostajali, a ne, več v Sloveniji, da bi predvsem izobražen kader ostal, zaradi tega, ker se po principu lahko, se pravi, po naravi stvari se pričakuje, da bojo ustvarjali večjo dodano vrednost, bolj izobraženi, pa da se ponudi tudi prostor za talente, da bi prihajali v Slovenijo. In Slovenija bi atraktivna postala tako za domače, za Slovenke, Slovence, mlade, kot za tujce, ne, da bi en tak, ker smo zadost mejhen, da bi lahko postalen tak hub razvoja. No. Zdaj so v bistvu kar dobre rešitve, no, naštel, ker recimo smo kar nekak, mislim, stanovanska problematika je tako ali tako skozi, vedno bolj pereč problema, ne, jaz recimo kot 25 let stara punca, mislim, se mi trenutno veliko bolj splača še vedno doma živeti, kakor pa da grem v najemniško stanovanje, kjer bi imela mogoče, ja, lih za hrano, ne, ostalo bi šlo pa za stanovanje, pa za stroške in ne vem, zakaj ni na upravljalski, odločevalski ravni v državi takega zagona, ne, da bi res se povezvali med sabo, pa ponudili mladim neko okolje, kjer lahko rastejo. Ne. Pravzaprav včasih lahko, ali pa razmišljam, da je to tudi namenoma. Ne. Uh-huh. Veste, to je... Zdaj, kaj je zeleni prehod? Ne? Če, sicer vem, da bo iz teme, ampak bom poskušal priti nazaj. Ne? Kaj je zeleni prehod? Ne? In kaj bi želeli s zelenim prehodom narediti? Ne? Ta zeleni prehod ne sme biti to, da bomo mi zmanjšovali, recimo, ne vem, obdelovalne površine. Ne? Zeleni prehod ni to, da uničimo kmetijstvo. Ne? Yeah. Zeleni prehod ni to, da bomo plačevali drago elektriko. Ne? Zeleni prehod je nekaj, kar bi kazalo na to, da pospešeno moramo čuvati zemljo, pospešeno moramo čuvati naravo, ampak dati pa vse možnosti za razvoj. Ne? Ampak razvoj je pa seveda nekje v našem okolju, ne? In to je zemlja. Ne? In zemlja je draga. In potem zeleni prehod se bojim, da včasih pravzaprav ravno nasprotno deluje, kot bi mogel, se pravi, je zaviralec razvoja. Ne? Ja. V tistem delu, ko bi lahko namenil določene površine, stanovanja, karkoli za neko dejavno, se pravi, za mlade, predvsem za mlade, ker pač mladi so tisti, ki nimate stanovanja. Ne? In ne želite, oziroma se želite odseliti, oziroma osamosvojiti, kar smo itak mi tudi počeli, ko smo bili mladi. Ne? Samo, da bom šel na svoje, pa bom srečen. Ja. Ne? Ja. Ampak takrat mogoče so bili, recimo, kvadratni meter je bil dosegljiv. Ne? Bom rekel, pred mojim časom so bili, kdor je želel narediti hišo, jo je naredil. Ne? Zaradi pač politike države takrat, ne, kakor je bilo. Potem, zdaj, kakor smo pa zdaj deleč prišli, pa vidimo, ne, da so pa stanovanja draga, ne, ratala. Ja. In to ni samo posledica drage gradnje, to ni samo posledica, bom rekel, prenatrpanih mest, ne, ker so tudi na podeželju jih ni. Ne. Ampak to je se skupaj, se mi zdi, dobro zrežirana zadeva, da je zadeva. Pač stanovanja mora biti sorazmerno draga in jaz se bojim, ne, da je ta agenda gre toliko proti mladim, ne, da dejansko postanejo dolgoročno odvisni od nekoga drugega. Ne. Zato bi to, kar sem prej rekel, na kakšen način bi mi kot država in potem kot podjetja, ne, ker mi moramo spustiti to. Ne, to ni vse v državi. Ne, mi moramo biti sami odgovorni za sebe, sami moramo postoriti. Mi v državi lahko samo pravni okvir pričakujemo, ne, da bomo lahko sfinancirali to, kar se mi dva zdaj pogovarjava. Ne. In ja, tukaj noter, nekako jaz to zadevo gledam, mogoče, da ne bom preveč direkt, sem tukaj raj ustavil. No. Ne, jaz se strinjam, zato ker
Mislim, malo je nelogično, zakaj se skozi sprejemajo neke zakonodaje, ki dejansko nam delajo slabo, ne? Pa vsi imamo zdaj više davke, pa draži se hrana, pa bencin, pa gospodarstvo. Mislim, jaz recimo danes, če kakšen kolega razmišlja, da bi odprl SP, jaz mu rečem ne. Rajš ne. Ker bo šlo preveč za davke, pa sploh pod politiko trenutne vlade, ker ne vemo, kaj bo. Dejansko ne vemo, kaj bo. Ne? Ja, škoda je, ker je, ne, mi moramo gledati tudi na ta način, ne, da v Sloveniji definitivno imamo kakorkoli preveč korupcije. Ne. Ja, to pa sploh, ja. V zadnji objavi navedel, da je to 3,5 milijarde evrov, potem neke sive ekonomije ali pa črne, a ne, je dodatnih 3, a ne, in zdaj govorimo o 7 milijard razlogov, a ne, zakaj se ne uredijo stvari. A ne. Se pravi, moramo vedeti, da je to zdaj, to je pol slovenskega BDP-ja, a ne, in tukaj noter je toliko interesov, da se stvari ne organizirajo, kot bi se morale. A ne. In kaj se dogaja? Ljudje iščejo obvode, a ne. Ljudje vidijo, da so davki preveliki in potem namesto, da imajo zaposlenih 100, imajo zaposlenih 10. Ampak dela jih pa še vseh 100. Ja, ja. Ne, mislim, zdaj zelo enostavno, pa mogoče malo pavšalno, ampak tudi take stvari se dogajajo. Ne. In to, da bi mi skrbeli za dobra delovna mesta, za primerno plačana delovna mesta, se pravi primerljiva okolju, ravno tako, kot gospodarstvo vse čas pravi, ne, želimo imeti primerljivo poslovno okolje. A ne, ljudje, ki smo zaposleni, ki dobivamo plačo, pa tudi želimo imeti primerljive plače, zaradi tega drugače se bomo ucelili tam, kjer so te plače boljše. A ne. In mi moramo poskrbeti za to celoto, a ne, za to, da obdržimo delovna mesta, da obdržimo vsa delovna mesta, ker mi imamo že dotok, bom rekel, ljudi, a ne, ki upravljajo, pa bom rekel, tako gradbena dela v turizmu, gostinstvu, a ne, to so dela z nizko dodano vrednostjo načeloma. A ne. Zgubljamo pa vsak let, ne, tok 5 do 7 odhodov, a ne, visoko kvalificiranih mladih, a ne, ki bodo enkrat ustvarjali, če ne že takoj, večjo dodano vrednost. A ne. Mi moramo to, če hočemo, mi moramo to doma zadržati, ampak zadržimo pa lahko sam na ta način, da znižamo davke, povečamo število davkoplačevalcev na ta način, a ne, in v končni fazi s pobranimi temi 6,5 milijarde bi bila lahko Slovenija res bi rekel, bila lahko prosperirala, a ne. Ker, mislim, če me kaj jezi, me pa ravno ta situacija, ki jo imamo trenutno, ki ubija vsako voljo do dela. A ne. To je najslabje. Ne. In ko rečem, kaj me jezi, to je to, da recimo zdaj se pa ukvarjamo ne s 6,5 milijardami, ampak 6 milijoni, ne recimo 7. In cela država je blokirana zaradi te nesrečne Litijske 51, a ne? Hkrati nam stoji celotno zdravstvo, hkrati imamo nezadovoljne zdravnike, nezadovoljne druge in uslužbence v drugih sektorjih, a ne? Ki mogoče nekateri seveda potem že zaradi tega morajo iti v stavko, ker že drugi grejo in potem ne gledamo več, kaj je dobro in kaj je slabo, ampak samo sledimo enemu črednemu nagonu. In to se mi pa zdi, ne samo, da ni dobro, to je nevaren za družbo in tukaj noter gledati čist preko parcialno na način, a bomo zdaj kot stranka, ne vem, dobili več volitev, a se nam ta več glasov na volitvah, a se nam zdaj ta neka kriza ali odstop, ne odstop vleče v en mesec, ali ga raj rešimo v enem dnevu. Mislim, ljudje, se obračujemo, ne, ampak ljudje umirajo zaradi tega, ker nimajo dostopa do zdravnika. Ne. To so problemi, ne? To so realni problemi. Ljudje bojo šli iz države zaradi tega, ker nimajo možnosti zaposlitve, ker nimajo stanovanja. To so pa realni problemi, s katerimi se pa vsi mi srečujemo. Ne? In, mogoče preveč, ampak to je vse res. Ja, dobro ste opisali v celotno to godlo, v kateri smo. Ne? Ja. In me zanima, a vi vidite mogoče kakšno rešitev, kako bi se
skopali ven iz tega? Ja, tudi sam, ko poskušam zdaj neko, nekaj deliti moje razmišljanje na različnih teh preko socialnih omrežjih, je to, da poskušam opisati rešitve. Uh-huh. A ne? Res, a ne? Poskušam opisati rešitve. Zdaj, če mi rečemo, da imamo v ustavi zapisano ustanovitev pokrajin in jih ustrajno pač ne uvedemo, te pokrajine, a ne? Ne samo, da kršimo ustavo, to je še mogoče z našega slovenskega pogleda zelo tipično, da ne upoštevamo nekih pravnih norm. Ja, ne? Ampak, lejte, 140 tisoč ljudi se nas vsak dan pripelje v Ljubljano. Ne? In to pomeni zastoje na avtocestah, to pomeni obremenjevanje okolja, to pomeni, da bo Ljubljana v parih letih že zdaj se zjutraj prebijamo pol ure samo po Celovški ali po katerikoli drugi cesti, a ne, da pridemo. In če bi mi postavili te pokrajine in na njih, se pravi, postavili centre potem v teh pač pokrajinah, bi na ta način tudi določene ljudi, ne bi se več ljudje vozili vsi v Ljubljano, ampak bi postopoma z upokojevanjem spet, tako kot sem rekel, se potem nove ljudi oziroma mlade zaposlovali v svojem okolju. Ljudje bi bili bistveno manj časa odsotni od doma, ker vsako, recimo, ne, vidimo, koliko časa se vozimo. In to je odgovor, bom rekel, in ne samo moj, ampak državnega sveta lahko, a ne, na dekarbonizacijo tudi pač Slovenije. Ne. In lahko bi pokrajine bi z lahkoto upravljale vodotoke, vodooskrbo, recimo v primeru slovenske Istre, a ne, potem prostorsko načrtovanje, ne nazadnje v končni fazi, tudi izdaja gradbenega dovoljenja strani pokrajine, a ne, ne samo, da imamo dejansko vse centralizirano. A ne. In na ta način bi lahko tudi vodili recimo osnovno zdravstvo, sekundarno zdravstvo, se pravi bolnišnice, regijske bolnišnice, bi upravljala, bom rekel, ta pokrajina. A ne. In potem bližji srcu. A ne. Mislim, bolj smo odgovorni, če vidimo, bom rekel, ljudi in da so te ljudje še nekako, da jih poznamo, a ne, ker v Sloveniji si tako vsi poznamo. In dejansko bi na ta način, a ne, z ustanovitvijo pokrajin, dale eno možnost, ne, razvoja, dodatnega razvoja. Ker če vzamemo to, da so občine prvi nivo lokalne samouprave in dobro, da jih imamo, vsem pomislekom na vkljub, da je kakšna preveč, da je preveč malih, ampak pogledajte, Slovenija se je razvila predvsem po ruralnem območju izključno zaradi dobrega upravljanja občin. A ne? Strinjam se tudi s tem, da je mogoče kakšna preveč, ampak glede na to, da jih pa zdaj imamo, pa nisem zato, da bi jih ukinjala, ampak zaradi tega, da bi določene naloge, ki jih male občine ne morejo upravljati več dobro, ali pa država na drug stran pač prenesla na to pokrajino in bi potem iz pokrajine lahko vodili naloge, ki sem jih malo prej našteva. Ne? Potem ampak moramo vedeti, da v državi obstaja nekih 30 različnih nivojev od zdravstva, gasilstva, zaščite, reševanja, šolstva, a ne, in bi v tem delu lahko zagotovo vse do srednjega nivoja izobraževanja, če smo pri izobraževanju vodili na pokrajinah. Predvsem vemo potem na pokrajinah, katere poklice se želimo, bi bile lahko tudi pokrajine tiste, ki bi rekel, predlagale kurikule na kakšen način, oziroma kje želimo videti razvoj Slovenije. No. Tako da obstajajo, sigurno, da obstajajo in na ta način bi se tudi center Ljubljane, center moči, absolutno lahko porazdelil potem malo na te pokrajine, ne? In potem, kakorkoli gledam zdaj, državni svet in svetnike in svetnice, ali pa državni zbor, ne? Je pač državni zbor je pač sestavljen iz političnih strank. Ne. Tukaj je, bom rekel, odločanje, si upam trditi, na podlagi stroke, strokovnjakov, strokovnjakin, ki so noter. Ne. In evo, to bi bila ena možna rešitev. No. Mm, ja, to je res eden izmed korakov. Zdaj za konec bi vas pa še vprašala, prejšnji teden smo bili priča enemu takemu
kako bi rekla, dvoboju v državnem zboru med predsednico državnega zbora pa Pavlom Ruparjem, ne? Če se spomnite, ko je Urška Klakočar Zupančič, je bilo nekaj upitja pa to, ne? Pa že prej smo videli, da se mi zdi, da je imela s poslancem Černačem, ga je tudi nekako hotla disciplinirati, pa ga posedla v klop. Pa me zanima, kako vi gledate na takšno, milo rečeno, nenavadno obnašanje, no, za državni zbor, za predsednika državnega zbora. No. Jaz lahko zase povem, da se trudim, ko vodim seje državnega sveta, biti do vsega spoštljiv, vsakem pač dati besedo in maksimalno izkoristiti poslovnik za to, da ljudje lahko svetnice in svetniki, da se lahko oglašajo, da govorijo, da imajo replike, zato ker želim spodbujati ta dialog. In vse, kar vidimo v državnem svetu, je to, da je nivo komunikacije res primeren, bolj ko političnemu dialogu in pa strokovnemu. Ne. Sam si ne predstavljam, da bi povzdihnil glas nad kom, ali pa da bi uvajal nekaj, kar ne bi bilo nujno, če bi tako rekel. A ne. Če koga zanese, da mogoče predolg govori, je moja naloga, da ga prijazno upolnem, ampak je vedno tako, da če govori, govori nekaj, kar bi ko tako vidimo, kaj, a ne, da ima nekaj zapovedati, pa mu tako članom pustimo ali pa tudi bom rekel, gostom, ki pridejo. Zaradi tega, ker se mi zdi, da ko govorimo o določenem zakonu, daj povej vse, kar lahko poveš, kar je v redu. Ni se še praktično zgodil, da bi mogel uporabiti kakršenkoli inštrument, v smislu, da bi nekoga izklapljal, če bi tako rekel. Ja, taki dogodki, bom rekel, zdaj ne vem, a me bolj nasmejajo, ali kaj, kot kaj drugega. Niso pa to v korist neki, ne vem, obnašanju v državnem tudi zboru, pa ne želim komentirati delovanje državnega zbora, jaz se bi raje usredotočil na državni svet, a ne. Se mi zdi, da je to, kot ste sama rekla, videla zdaj na nekih, ali po televiziji, ali kjerkoli smo spremljali to zadevo, verjamem, da nas je bolj zabavali kot kaj drugega, ampak a ne, če se pa vprašamo, kaj pa demokracija, a ne, zdaj, ali je to, ali tukaj kaj očkrtnemo, kakšen delček demokracije jo pa zagotovo, ne? Ja, mene v bistvu veliko bolj kot zabava me malo jezino pa žalosti tako obnašanje, ker kot prvo ne pritiče neki javni osebnosti, sploh nekem političnem funkcionarju, ne, kot drugo pa ja, kot drugo je pa problem, ne, kam to pelje, a ne? Taka kultura dialoga, če se začne to že v državnem zboru, a ne? Je to kar malo zaskrbljujoče, ampak jaz bi se vam na tej točki zahvalila, no, še enkrat, ker ste bil moj gost. Ja, veseljem. Se mi zdi, da sva lepo obdelala veliko tem, tako da hvala tudi vam, ker ste gledali spet naš podcast. Dejte lajka, če vam je bilo všeč ta epizoda, dejte se naročiti na ta kanal in pa seveda se vidimo spet kmalu.